šeinem make-up tutorialu in danas mums parla tale čisto preprost, svež, ampak naraven make-up, ko je primeren tako za šolo, predavanja, čez dan, službo, kakorkoli. In ker se nam zjutri ponavadi mudi, imamo malo časa, podaljšamo tis na spanec, sem imela to v mislih, tako da vse skupi ful hitro, enostavno, končni videz pa je tak urejen. Še pred samim nanosom ličil pa sem uporabila tole maskico, gre za korejsko znamko Moja Koko, oziroma tako se imenuje spletna stran in jaz sem si izbrala masko, ki vsebuje tudi zlečke hialuronske kisline, ki v bistvu poskrbi koži to vlago, ki jo koža potrebuje. Moja koža je že tako nasploh skozi leto bolj suha in zdaj v teh hladnih dneh oziroma, ko so vse te temperaturne spremembe, koža to še toliko bolj občuti, zato jo moram v bistvu posvetiti še dodatno nego in sem se odločila torej tole testirati, sem ful zadovoljna, tudi sama priprava v bistvu je izredno enostavna, odpreš, položiš na svojo kožo, masko, snamaš čez nekih 10-20 minut in s to tekočino, ki ostane, lahko še dodatno potrpkaš kožo in that's it, si pripravljena torej, da greš lahko po opravki. Proti bom povezavo, da te spletne trgovine Moja Koko postila spodaj pod videom, tudi sama prečekerim. Korejke so sploh znane, v bistvu, da želijo to porcelanasto brezhibno polt in je v bistvu taka drugačna posebna trgovinca. Med drugimi imajo njihove sestavine polžjo slino, čebeli strup, kar me je ful pritegnil in bom definitivno še kaj naročila, ker je v bistvu vse skupaj izredno zanimiv. Končni rezultat pa tako, pohvalno. Tako da pejte prečekirati in zdaj, kaj je naša koža navlažena, upam, da tudi tvoja, gremo lahko torej na korak številka ena. Da bomo ustvarile tale zares preprost naravni make-up, potrebujemo samo 8 produktov in prvi med njimi je tale tekoči pudrček, ki ne bi bil 2 v 1, se pravi tako tekoči puder kot tudi korektor, pa ga dajmo zdaj nanesti. Nanesla ga bom torej s pomočjo čopiča za nanos tekoče podlage. Nanesem ga torej kar direktno na čopič, ker se nam mudi in ne bomo imeli časa potem to še brisati, torej kar direktno na čopič in torej potapkaš po predeljih, ki so najbolj problematični. Pravi, če ima katera kakšno rdečico, nepravilnosti, najprej začni nanašati puder tam, potem pa še po ostalih torej. Srednjo prekrivam bi jaz ocenila, tako da mogoče glih primerjam za tiste, ki ne želite tiste maske, malo prekriti te nepravilnosti in ni tistega končnega vtisa, da je vse skupaj vsega preveč, kar pa mislim, da je tudi cilj pri ustvarjanju naravnega make-upa. Korektorja. Danes bom uporabila tegale od znamke Max Factor. Jaz mislim, da je uporaba korektorja skoraj obvezen pripomoček, ker če ste se učile, žurale, kakorkoli, se boste najverjetneje zjutraj zbudile s podočnjaki, s temi temnimi kolobari, zato je torej tole obvezen pripomoček in ga torej naneseš torej tele na podočnjake, se pravi pod predel oči, tako malenkost tudi na čelo, na nosek in nater pod ustanco in lahko torej kar z istim čopičem, ker se nam mudi, tole vse skupaj potem otapkaš v kožo, se pravi zelo hitro. In v bistvu lahko vidimo, da je tudi čopič za nanos podlage zelo lepo tale korektor zabrisu v našo kožo. In tako naši podočnjaki so v bistvu v trenutku manj vidni in mi že delujemo nekoliko bolj sveže, kar je tudi nekak cilj. In zdaj sledi korak številka 3 in sicer, če smo tale del zdaj usvetlile, moramo vse skupaj tudi malenkost potopliti. In danes bom uporabila tale bronzer od znamke Essence, ki mim grede tudi ful ful lepo diši. Tako po kokosu, res ful nor. Jaz ga že kar nekaj časa uporabljam, je super in torej nanesle ga bomo na predel najprej vičk.
je tudi v bistvu zelo super za dnevno uporabo, ker ne vsebuje nobenih bleščic. Malenkost potem še na čelo. Še bolj sveže in predvsem zdrave pa bomo zgledale s kančkom rdečila, tale od znamke Rimmel. In tako v dobrih 3 minutah oziroma še manj imamo celotno podlago ustvarjeno in zdaj gremo lahko že na naše oči. Tale očesni make-up bom torej začela z nanosom maskare, tale je od znamke L'Oreal Telescopic. Številka 6. Zdaj, temu koraku se lahko tudi izognete, če imate pa res še tisto minutko dodatnega časa in mogoče res kakšen zelo pomemben sestanek, izpit, kakorkoli, potem gremo lahko tudi zelo hitro na senčke in v bistvu celotni tale look bomo ustvarile z dvema različnima senčkoma, se pravi, ena bo malenkost temnejša in druga malenkost svetlejša. Danes bom uporabila tole paletko od znamke I Love Makeup. V pregib veke bom najprej nanesla tole rjavo senčko. Sem čopič pomočila samo malenkost v tole senčko in je v bistvu v trenutku prišla ful izrazita pigmentacija, tako da sem ful navdušena na tole paletko. Tega naravnega make-upa je v bistvu bistveno, da se igrate s temi zemljskimi toni in kjera druga kakor rjava bi bila najbolj primerna za to. Zdaj smo tole zablendale in zdaj bomo v center veke nanesle še tole roza. Pa zdaj nanesem še nekaj približno do polovice spodnjega očka. In gremo že napred zadnjo postajo, to so naše obrvi. Danes bom uporabila tole senčko od Krinova. Osmi korak in to je uporaba šminkice. Zdaj jo naravne barve so takšne svetloroza, marelčne, nude barve in jaz bom danes uporabila nekaj vmes, se pravi med oranžno, nude, rozkasto. Osmimi produkti, ko mislim, da jih ima doma čisto vsaka modna navdušenka, smo stvarile tale brezhiben popoln naravni make-up in zdaj gremo lahko tudi na čist preprosto frizuro. In jaz mislim, če se nam modi, ni nič kaj bolj primerega, kakor preprost čop. Kar potrebuje še torej glavnik in elastika. Zdaj svoj čop lahko popestriš s kakšno pisano elastiko, jaz bom danes uporabila takšno kamamašenco in je v takšni modri barvi in s takimi pikicami. Jaz najprej torej lase počešem nazaj in potem z roko torej že primam na levi in desni strani in postopoma torej dodajam spodnje lase, ko imam torej vse tole v roki, pa potem začnem z glavnikom še gladiti, da je čop torej čim bolj brez grudic.
ustvarile čist preprost naravni make-up, ki mislim, da je zelo primeren čez dan ali pa če se vam bo kam mudil na kakšen dogodek, zabavo, kakšen pomemben sestanek in morate zgledati tako sveže urejene in tale frizurca čist preprosta, ki smo jo torej popestrile z neko pisano elastiko. Na moji Facebook strani pa še vedno poteka nagradna igra, v kateri bom podelila kar dve stvari od Victoria's Secret, potem dva pudra, dve baby kremi, umetne trepalnice, rdečilo znamke Clinique, ki je sploh super, ker ni testirano na živalih in še številne druge prednosti ima. Tako da, če želiš sodelovati, moraš se naročiti na moj kanal, se pravi Eva Centric, stisniti like na mojo Facebook stran Evina Lepotemnica in potem deliti tale video ali pa tist, v katerem poteka nagradna igra oziroma pod videom označati tri prijateljce. Nagrajenko bom objavila torej v naslednjem videu, zato če še nisi, je obvezno sodeluj, če pa ti bil tale video všeč oziroma v pomoč, pa lahko lajkaš tudi tegale. Lepo se imej in se vidimo naslednjič. Čau!